Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, spoštovane novinarke in spoštovani novinarji. Še malo pa bodo trg svetega Petra in številne dvorane v Vatikanu po 24 letih znova krasila slovenska božična drevesa. 4. maja letos je namreč slovensko veleposlaništvo pri svetem sedežu obvestilo Ministrstvo za zunanje zadeve, da je bila sprejeta skoraj desetletje stara slovenska pobuda o postavitvi slovenskega božičnega drevesa na trgu svetega Petra v Vatikanu. Postavitev božičnega drevesa na trgu svetega Petra v Vatikanu je odlična priložnost za prepoznavnost Slovenije v svetu, za predstavitev Slovenije kot zelene države. Hkrati pa je to simbolični znak močnih diplomatskih vezi med Vatikanom in Slovenijo. Z začetkom obeleževanja 30. obletnice neodvisnosti Slovenije v decembru 2020 in tekom leta 2021 je to tudi neke vrste otvoritveni dogodek. Prav tako pa je to tudi eden od mednarodnih projektov, ki utrjujejo prepoznavnost Slovenije v luči skorajšnjega predsedovanja Slovenije svetu EU. Smreka lepotica, ki je trenutno že na poti proti Vatikanu, meri simboličnih 30 metrov, kar simbolizira 30 let slovenske samostojnosti. Stara je 75 let in prihaja iz kočevskih gozdov, natančneje iz novih lazov pri Kočevski reki. Težka je kar 7 ton s premerom 67 cm. Celoten projekt že od samega začetka vodi Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Z nami je minister dr. Jože Podgoršek, ki nam bo predstavil celoten projekt izbire in postavitve božičnega drevesa v Vatikanu. Še pred tem pa si poglejmo kratek film o slovenskem božičnem drevesu, ki je te dni na poti v Vatikan. Torej, v veliko čast in privilegi nam je, da po 24 letih lahko ponovno doniramo jelko s Kočevske. To jemljemo kot veliko diplomatsko zmago, hkrati pa kot tudi zaupanje naše države in Kočevski, da smo dobili takšno priložnost. Ni enostavno, ne, najdati tako visoko drevo, ki ima res lepo krošnjo in enakomerno raslo vse skozi vso svojo dobo. Veseli smo, da je del te zgodbe Vesoljne cerkve tudi smreka iz naše župnije, smreka iz Kočevske, ki bo krasila trg svetega Petra.
Kot je bilo v uvodu predstavljeno, smo danes tukaj, da vas seznanimo z nacionalnim projektom, s katerim se bo Slovenija predstavila svetovni javnosti. Običaj, da na trgu svetega Petra v Vatikanu v božičnem času postavijo božično drevo, je leta 1982 uvedel tedanji papež Janez Pavel II. Vsako leto smreko podari druga država ali regija. Postavitev božičnega drevesa v Vatikanu je zato redka priložnost za katerokoli državo, da se celemu svetu predstavi tudi skozi simbol, kot je smreka, in z njo povezanim nacionalnim gozdarstvom. Skoraj desetletje stara slovenska pobuda o postavitvi božičnega drevesa v Vatikanu je torej izjemna priložnost za Slovenijo. Gozdovi v Sloveniji so namreč naš ponos in simbol prepoznavnosti države, saj pokrivajo 60% našega ozemlja. S trajnostnim, sonaravnim in večnamenskim gospodarjenjem si prizadevamo zagotoviti trajno in optimalno delovanje gozda. Da je gozd v Sloveniji simbol prepoznavnosti države, nam govori tudi zelena barva, ki je del nacionalne znamke Eiffel Slovenija. Gospodarjenje z gozdovi in njihovo rabo v Sloveniji skupaj z lastniki gozdov usmerjata Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano kot vrhovna državna ustanova za področje gozdarstva in Zavod za gozdove Slovenije kot javna gozdarska služba. Slovensko gospodarjenje z gozdovi je zgled za sonaravno gospodarjenje z njimi. Slovenska gozdarska šola tudi temelji na načrtovanju in na enem od najbolj sonaravnih pristopov pri gospodarjenju z gozdom. Zato nam je v čast, da bomo v Vatikanu trg svetega Petra in prostore tamkajšnjih uradov v adventno-božičnem času spet lepšala slovenska drevesa. Kot veste, je prvič Slovenija imela čast postaviti smreko v Vatikanu že leta 1996. Smreka, ki bo krasila glavni trg Vatikana in bo vsej svoji lepoti in veličini na ogled celemu svetu, je skoraj 80 leti rasla v prostranih kočevskih gozdovih na območju Kočevske reke, kjer domujeta tudi pragozdova Strmec in Krokar. Slednji je od leta 2017 vpisana UNESCO seznam svetovne naravne dediščine kot predstavnik starodavnih in prvinskih bukovih gozdov Evrope. Imela bo tudi posebno sporočilo v času, ko se spominjamo 30. obletnice neodvisne države. V višino meri namreč kar 30 metrov. Stara je 75 let, težka 7 ton in s premerom 67 cm. Njen volumen pa je kar 5,33 kubičnih metrov. Prostore uradov v Vatikanu pa bodo krasila avtohtona slovenska drevesa, in sicer navadne smreke in bele jelke ali hoje. Drevesa iz kočevskih gozdov imajo tudi tako imenovan FSC certifikat za trajnostno gospodarjenje z gozdovi. So torej simbol odlik slovenskih gozdov in gozdarstva. Slovenija božična drevesa podarja ob 30. obletnici plebiscita o samostojnosti in neodvisnosti ter na pragu predsedovanja Svetu Evropske unije v drugi polovici leta 2021. Država Vatikan je bila tudi ena prvih držav, ki je Slovenijo priznala kot samostojno in neodvisno državo. Žal bo sam slovesni dogodek okrasitve oziroma uradnega prižiga lučk 11. decembra na trgu svetega Petra okrnjen. Marsikdo se bo spomnil, da je postavitev smreke leta 1996 pospremilo v Vatikan več tisoč Slovencev. Bo pa tokrat več medijske pozornosti kot pred 24 leti, saj bo dogodek spremljan preko svetovnih medijev in drugih sodobnih komunikacijskih kanalov širom po svetu. S to gesto zato želimo preko vseh medijev v svet ponesti sporočilo o naših gozdovih in odličnem gospodarjenju z njimi. S tem poudarjamo pomen promocije gozdarstva in ozaveščanja javnosti o mnogoterih vlogah gozda kot ekosistema, življenjskih združb rastlin in živali in njihovih življenjskih prostorov ter trajnostno rabo in upravljanje vira. Spoštovani, projekt postavitve božičnih dreves v Vatikanu smo koordinirali na našem ministrstvu, ki je bilo zadolženo za izvedbo poseka in prevoz dreves ob sodelovanju ministrstev,
pristojnih za kulturo, gospodarstvo, zunanje zadeve, vladnim uradom za komuniciranje, Družbo Slovenske državni gozdovi, Zavodom za gozdove Slovenije ter predstavniki nevladnih institucij in drugih posameznikov. Več o njih in drugih aktivnostih ter spremljajočih dogodkih pa v nadaljevanju novinarske konference z drugimi sogovorniki. Vsem se zahvaljujem za konstruktivno sodelovanje. Želim, da bodo ta drevesa svetov simbol odnosa do narave, medsebojne povezanosti, sočutja do bližnjih ter miru in prijateljstva, ki ga v teh časih res potrebujemo. Hvala in ostanite zdravi. Najlepša hvala, gospod minister. Minister in ostali sodelujoči bodo po koncu predstavitve seveda na voljo tudi za novinarska vprašanja. Ko je božično drevo postavljeno, se prične drugi del zgodbe, eno izmed najbolj prijetnih opravil v vsaki družini, to je okraševanje. Za tako veliko drevo in tudi manjša drevesa je to res velik zalogaj. Še posebej ob želji, da se Slovenija pred svetovno javnostjo predstavi z okraski, ki so tipično naši. Pri odločitvah, kakšno okrasje je najbolj slovensko in zato tudi najbolj primerno, nam je pomagal izjemni poznavalec slovenske etnografske dediščine, dr. Janez Bogataj, ki nam bo tudi predstavil simboliko in pomen različnih okraskov. Gospod Bogataj, beseda je vaša. Spoštovane in spoštovani, odločitev, katero okrasje bomo obesili na veliko smreko na Petrovem trgu, pravzaprav ni bila težka. Treba je bilo uporabiti naravno gradivo, kar je seveda nujnost v sodobnem svetu, ko nas z vseh strani obdaja plastika in druga neprimerna gradiva. In drugič, treba je graditi iz značilne božične simbolike. Letos sem predlagal, da je velika smreka okrašena z zvezdami repaticami. Vemo, da je repatica, karkoli je že bila, a je bil komet ali ne, kazala trem kraljem, trem modrim pot do mesta Kristusovega rojstva. Vendar smo to repatico nekoliko, bi rekel, poslovenili in sicer na mesto zvezdastega dela smo dodali značilen ornament šesterolist. Ornament, ki je zelo naš, ki ga tako rekoč vsak v svojem osnovnošolskem obdobju spozna pri geometriji, ko je treba šestilom to zvezdo narisati. In ornament, seveda, ki pomeni saj dvoje, pomeni na eni strani rastline, rastlinski svet, na drugi strani je pa sončev simbol, ker na vse zadnje vsako leto za Božič na novo zasije svetlava s Kristusovim rojstvom in seveda ta simbol je v slovenski kulturi in kulturni dediščini zelo močno prisoten. Pogostokrat so ga uporabljali za ornamentacijo na vratih, na vratnih krilih, na skrinjah, na orodju, na nečkah recimo, se pravi teh kadunjah lesenih, ki so pogostokrat nadomeščale zibelko za novorojenca in tako naprej. Skratka, simbol, ki smo ga utkali, bi rekel, v celovito podobo te zvezde repatice in mislim, da bo zelo dostojno simboliziral deželo, iz katere prihaja letošnja smreka. Gospod Bogataj, najlepša hvala za to predstavitev. Papež Frančišek vse skozi poudarja pomen medgeneracijskega sodelovanja. Zato je bila tudi želja vlade, da pri izdelavi okraskov sodelujejo vse generacije, da smo pri projektu na nek način vključeni vsi. Postavitev božičnega drevesa in njegova okrasitev na Trgu svetega Petra je namreč projekt vseh nas. Naj vsak začuti, da je del te zgodbe. Prav zato so pri projektu sodelovale najrazličnejše skupine posameznikov, pa naj si gre za kmečke žene, skaute ali pa brezdomce iz Ljubljane. Eno izmed dreves se namreč tradicionalno pokloni tudi brezdomcem v Rimu,
Prav tako se za njih pripravi tudi slovenska večerja. Vse delavnice za izdelavo okraskov je moderirala največja poznavalka pri okrasitvah Vatikana, dr. Sabina Šegula, ki se skupaj s sodelavcem gospodom Petrom Ribičem v naslednjih dneh odpravlja v Vatikan, da bodo vatikanski cvetličari pod njunim budnim očesom okrasili smreke, za katere so se pripravili okraski. Predno bo gospa Šegula predstavila to ogromno delo, pa prosim režijo za kratek film o aktivnostih, ki so se odvijale pod njenim očesom. Medgeneracijska vez je izjemno pomembna. Naj začnem z enim pregovorom, ko rečemo, da na mladih svet stoji, pa lahko dodamo, če starost pamet deli. Namreč povezovanje medgeneracijsko je tisto, kar je sedaj zaživelo ob tem delu, ob teh delavnicah. Moram reči, da je bil to izjemen izziv, namreč smo v časih, ko moramo paziti tudi na svoje zdravje. Tako so se v bistvu priprave začele že 2 meseca prej, ko ste videli, da smo izdelovali različne izdelke in v nenavadnem ambientu. Namreč v tropskem vrtu v Prekmorju smo začeli z delavnicami izdelovanjem okraskov iz slame. Slama je material, ki je izjemno trpežen in seveda smo se odločili, glede na to, da uporabljamo naravne materiale, za slamo, da naredimo okraske za smreke, ki bodo krasile pred dverja različnih uradov v Vatikanu. Kar se pa tiče notranjih okraskov, smo se odločili, da bomo uporabili oblance. Naj povem, da so oblanci pravzaprav material, ki ga je zelo težko dobiti, vse je narejeno ročno. Ravno tako so me podučili mojstri v izdelovanju okraskov iz slame, da je žito pravilno tisto, ki ga rabimo za izdelovanje, požeto predno se začne ustvarjati zrno. Imeli smo srečo, ljudje so bili pripravljeni in prišli smo tudi do načina, kako dobiti to slamo. Potem pa se je začelo delo. Kljub temu, da je zdaj čas, ko moramo paziti eden na drugega, ko je seveda tudi zaradi različnih ukrepov, kar se tiče varnosti, bilo drugače oblikovano glede delavnic, smo to izdelali in sicer načrt spremenili. Namreč najprej smo želeli to bolj široko po delavnicah oblikovati, vendar smo se potem tako odločili, da sem skoordinirala delavnice za izobraževanje mentorjev, potem pa se je to razpršilo v mikrocelice, v družino in tam po različnih vaseh,
po različnih kmečkih hišah so se izdelovali okraski. Moram reči, da imamo fotografije, vesela sem, ko vidim male prstke, torej so bili malčki na delu, tako kot tudi starejši ljudje. Z roko v roki smo vsi skupaj naredili ogromno okrasja. Naj povem, da je v tej akciji nastalo kar 2200 okraskov iz slame, 1250 okraskov iz oblancev in še kaj bi se našlo. Bolj se je bližal datum, ko so morali biti okraski narejeni, več klicev sem sprejela, tako po telefonu, kot tudi po elektronski pošti. In želite pomoč, lahko pomagamo. Dejansko je Slovenija zaživela tam nekje od Prekmorja, pa do Ankarana, na drugi strani od Gorenjske pa do Dolenjske. Vsi skupaj smo naredili ogromno delo. Naj povem, da smo med tem tudi izdelovali adventne vence. Adventnih vencev smo morali narediti kar 25. Nekaj jih je narejeno v liturgični vijoličasti barvi, potem pa smo dobili tudi želje, če lahko naredimo nekaj vencev v rdeči barvi. Tudi na to sem se pripravila drugače, dobila sem prostor, kjer bi lahko delali v varni razdalji, vendar je potem ponovno prišel ukrep, da je v bistvu druženje zelo omejeno. Zato smo se odločili na drugačen način izdelati vence, in sicer preko Zoom delavnice. To je nekaj novega za mene, vendar se je pokazalo izjemno dobro. Da sva pa začela z uverturo teh delavnic, sem poklicala Saša Avsenika, ki je bil takoj pripravljen in sva skupaj naredila prva dva adventna venca. Tako so ljudje videli, da je to zelo dobro delo, da se lahko naredi. Pri tem mi je pomagal kolega Peter Ribič, namreč bilo je potrebno narediti pakete in ti paketi so šli potem po domovih. Skupaj smo naredili vence preko Zoom delavnice. 2 ure in 45 minut smo se družili. Venci so bili narejeni odlično, potem sem jih samo še zapakirala in so zdaj že v Vatikanu. Na tem mestu bi se res zahvalila vsem, ki so ponudili pomoč, ki so sodelovali, ki so sledili. Za lažje izdelovanje sem pač tudi izdelala priročnik, tako da so videli po korakih, kako se dela in tudi nekaj videoposnetkov. Tako da verjamem, da smo vsi uživali in akcija nam je uspela. Gospa Šegula, najlepša hvala. Običajno ob prižigu lučk na Trgu svetega Petra poteka tudi kulturna prireditev, ki pa bo letos, žal zaradi izjemnih epidemioloških okoliščin, potekala nekoliko drugače. Celotna kulturna prireditev, ki naj bi se odvijala neposredno v živo, se bo predvajala prek velikih zaslonov na Trgu svetega Petra. Samo izvedbo pa je omogočila tudi RTV Slovenija. Scenarij za prireditev je pripravil gospod Igor Pirkovič. Gospod Pirkovič, beseda je vaša. Najlepša hvala za besedo in možnost, da predstavim kulturni del prireditve tega velikega dogodka, ki bo še bolj povezal tradicionalno prijateljske odnose med Slovenijo in Svetim sedežem. Lahko rečem, da bo strani kulture Slovenija zelo dostojno zastopana v Vatikanu. Zaradi znanih razmer v zvezi s koronavirusom smo bili prisiljeni prireditev narediti v Sloveniji in 11. decembra jo bomo predstavili na velikem ekranu Trgu svetega Petra. Slišal sem, da bodo medijske svetovne oči, ne, svetovnih medijev nekako fokusirane v ta dogodek in rezultat tega bo tudi izjemno kvalitetna prireditev najboljših izvajalcev, interpretov, glasbenikov, pevcev, instrumentalistov slovenske glasbe, ki bodo predstavili slovensko pesem Urbi et Orbi na nek način. Naj vam samo primeroma povem par zadev, kar se tega tiče. Jaz sem vesel, da je sprejela nastop na taki preditvi gospa Sabina Cvilak,
ki si je oder delila s svetovnimi tenoristi, ne? Na zadnje z Andrejo Bočeljem, pa tukaj je Nuška Drašček, ki je pela tudi z Ano Netrebko, poznamo, izjemna, izjemna glasbenica. Obe v spreljavi svetovnega virtuoza na harmoniki, Marka Hatleka in njegovega ansambla Fan Tango. Zadovoljstvom oznanjam tudi, da bomo predstavili tradicionalni slovenski ljudski instrument citre s klasiko Cvetje v jeseni bo zazvenelo na trgu Svetega Petra. In še eno posebnost, ki jo pa bomo posneli ne v studiju kot ostale zadeve, ampak na Brezjah. In sicer Pritrkovalce. Pritrkovalci, slika je ujela izjemno poslanstvo vseh štirih pritrkovalcev. Ne? Tako da je to, gre za nek dogodek, ki se izvaja v bližini večjih praznikov in enega od tega bomo ponazorili tudi za tiste, ki nas bodo spremljali na trgu Svetega Petra, gre za slovensko posebnost. Vrhunec na nek način, ne se vsaka točka bo vrhunska, ampak vrhunec na nek način pa bo poseben poklon sinu slovenskega očeta in matere, rojenemu v Argentini, gospod Marko Fink, bo v španščini nagovoril svetega očeta in mu, ne bo to presenečenje, ne, in mu poklonil eno zadevo. Končali bomo s Zim zeleno, vedno užge, Slovenija moja dežela in naj povem, da smo še posebej veseli, da je za ta edinstven dogodek se ansamblu Saša Avsenik pridružil Alfi Nipič. Uživo prav za to priložnost. Torej, neverjetne razsežnosti dobiva ta stvar tudi v simbolnem smislu in ves ta pozitiven duh, jaz verjam, da se bo pokazal tudi na ekranu, čeprav ne bomo tam uživo. Hvala lepa tudi Televiziji Sloveniji, ki bo omogočila tudi to preditev in hvala organizatorjem za zaupanje. Se že veselimo 11. decembra. Hvala vsem za to obsežno predstavitev. Z nami so prek Zoom povezave tudi novinarji, tako da je čas za vprašanja. Prvo pa vprašanje Radija Ognjišče, če še poveste tudi za katerega gosta. Ja, lep pozdrav, se slišimo? Se slišimo? Se slišimo, se. Ja, moje vprašanje je za vas ali za gospoda ministra. Običajno so ob tej priložnosti predvidena tudi bilateralna srečanja. Ali bo letos to bo? In kdo bo sestavljal delegacijo in s kom so vse predvidena dvostranska srečanja? To bi bilo prvo vprašanje. To bo bolj ministrovo vprašanje. Ja, hvala lepa za vprašanje. V letošnjem letu bomo zaradi zdravstvene situacije s COVID-om imeli dokaj okrnjeno delegacijo. Gremo z našega ministrstva in tudi z ministrstva za zunanje zadeve na ta slavnostni dogodek. Srečamo se tudi s papežem in v tem trenutku tečejo še tudi zadnje usklajevanje za nekatere bilateralne srečanja, vkolikor seveda bodo možnosti in čas to dopuščali tudi z samim vrhom italijanske vlade. Z nami je tudi svet na kanalu A, tako da prosimo za vprašanje. Ja, dober dan, pozdravljeni, Doroteja Dobovšek iz Sveta na kanalu A. Rekli ste, da je Jelka že na poti. Zdaj me zanima, kdaj je bil štart iz Slovenije in kdaj pričakujete, da bo prispela v Vatikan? Ja, hvala lepa tudi za to vprašanje. 23. novembra je smreka bila posekana in naložena na transport
in se v teh dneh še vedno transportira proti Vatikanu. Nekako računamo, da bo v ponedeljek, torej 30. novembra, že v Vatikanu. Ravno tako tudi vsa ostala majhna božična drevesa in tudi okraski, kot je že gospa Šegul omenila, so pa bolj ali manj že v Vatikanu. Tako da računamo, v nekaj dneh bo celotna kompozicija že v Vatikanu. Z nami je tudi novinar italijanske tiskovne agencije ANSA, tako da prosim za vprašanje. Lep pozdrav, me slišite? Slišimo. Ja, Valerio Fabri, tiskovna agencija ANSA. Ja, želel bi vprašati, kako da je od pobude do njene izvedbe minilo toliko časa, če sem prav prebral 10 let in sploh kako je ta pobuda nastala. In potem še eno vprašanje, če je to edina takšna promocija Slovenije ali so predviden še drugi dogodki 2021. Hvala. Ja, hvala lepa za tudi to vprašanje. Res je, skoraj 10 let je minilo od prvotne pobude do realizacije tega dogodka, tega slovesnega, svečanega, lepega dogodka. Kot smo že v samih predstavitvah omenili, je izjemno težko priti na trg svetega Petra v tem času svojo domačo smreko in zato je bilo toliko časa, kot kaže, potrebnega. Mi zelo obžalujemo, da smo na vrsti ravno takrat, ko imamo takšno situacijo s COVID-om, ker sem prepričan, da bi Slovenci z velikim veseljem prišli na ta dan, na trg svetega Petra, pozdraviti tudi svetega očeta, ampak kaj ćemo, tako je in v tem duhu bomo poskušali narediti največ, kar se da. Naj pa omenim, da leto 2021 bo za našo državo izjemno pomembno leto. Prvič obeležujemo 30. obletnico naše samostojnosti, drugič Slovenija bo tako imenovana Evropska gastronomska regija in tretjič predsedovali bomo Svetu Evropske unije v drugi polovici leta 2021 in prepričan sem, da bo promocijskih dogodkov, vkolikor nam bo to COVID situacija omogočala, epidemija, vkolikor se bo epidemija umirila, sem prepričan, da bomo imeli zelo veliko lepih promocijskih aktivnosti za promocijo naše lepe države. Še eno vprašanje ima novinarka Radio Ognjišče. Marta Jerebič, Radio Ognjišče, še enkrat. Zanima me, glede kulinaričnega dogodka, prej je bila predvidena, da bo tudi pogostitev s potico, sedaj seveda to ni možno, bo na kakšen drugačen način spromovirana ta naša kulinarika. Hvala za vprašanje. Res je, prvotno je bila planirana tudi večja pogostitev, žal to sedaj ni možno, bomo pa, kot smo že omenili, pripravili večerjo za brezdomce, za rimske brezdomce, kjer bodo seveda tradicionalne slovenske jedi in brez kranjske klobase vsekakor ne bo šlo. Še vprašanje novinarke kanala A. Jaz imam pa zdaj še eno vprašanje za gospo Šegula in sicer, če slučajno veste, koliko prostovoljcev je vse skupaj sodelovalo pri izdelovanju okraskov in vencev. Hvala. Zdaj, kar se tiče izdelovanja vencev, lahko povem zaradi tega, ker pač je bilo potrebno narediti točno 25 vencev in če odštejem dva, ki sva delala pač mi dva s Sašom Avsenikom in dva, ki sta bila narejena kot vzorčni model, potem imamo številko 21 in sicer vse skupaj smo naenkrat naredili na Zoom delavnici. Kar se pa tiče izdelovanja okraskov, se je pa to resnično tako razpršilo, da lahko zdaj za gotovostjo, ko sem dobila zadnje številke in pa tudi fotografije, lahko rečem, da nas je bilo tam nekje okrog 400. Namreč, ko so družine začele izdelovati te okraske in potem se je pač zgodilo tudi to, da so bile v karanteni,
To je bilo dobrodošlo delo in tako namesto, da bi dva, v bistvu, ki sta se na začetku lotila okrasko izdelave, so dejansko potem že v bistvu štirje člani ali pa potem medgeneracijsko delali. Še eno vprašanje, Radio Ognjišče. Ribič Radio Ognjišče, ali bosta letos z gospodom Petrom Ribičem krasila tudi Vatikansko baziliko in če, kakšne bodo posebnosti? Zdaj, kar se tiče priprav na božično dekoracijo Vatikanske bazilike, te priprave so stekle že v bistvu v januarju. In sicer takrat so me zaprosili, če lahko naredim tudi dizajn za božično dekoracijo glavnega oltarja. Priprave, tako kot sem rekla, so tekle. Ideja je bila dana, da bi tokrat donirali bele, snežno bele božične zvezde. In sicer te zvezde rastejo v vrtnem centru Gašperlin. Zdaj, kaj se bo zgodilo, kako bomo mi to okrasili, to je zdaj še vse pod vprašajem. Lahko, da se bo krasil glavni oltar, lahko se bo kakšen drug oltar krasil, ali pa ne nazadnje se lahko tudi zgodi, da bo morala s Petrom zaradi korone ostati doma, pa bodo potem vrtnari sami naredili dekoracijo. Prvotno pa, tako kot sem povedala, priprave potekajo še vedno. Ko bomo dobili uradni odgovor s strani Vatikana zaradi nastale situacije, bomo vedeli. V teh pripravah so vključeni tudi fantje iz podjetja, kjer pač izdelujejo cvetličarsko gobo. To je Smiter Oasis, ki je posebej po mojih zamislih naredil tudi v bistvu podlago za te božične zvezde. Tako da pravzaprav so posebnosti svetovne razsežnosti, ker takih podlag še ni bilo nikjer. In zdaj čakamo na to, kaj nam bo prinesla prihodnost. Hvala, svet na kanalu A. Imam še eno vprašanje za gospoda ministra in sicer na nekoliko drugo temo. Pred kratkim se je v Sloveniji pojavila ptičja gripa, pa me zanima, kaj menite, kaj to pomeni za perutninsko industrijo v Sloveniji. Hvala. Ja, hvala lepa za vprašanje. Tako da nimamo že dovolj težkih situacij na področju kmetijstva zaradi korone, se nam dogajajo res tudi takšne situacije. Za enkrat smo ugotovili pojav ptičje gripe samo na divjih pticah, zato v tem trenutku izvajamo, obveščamo vse rejce perutnine v Sloveniji, naj pričnajo oziroma naj izvajajo poostrene biovarnostne ukrepe, naj perutnino zapirajo in kolikor sem seznanjen, so bolj ali manj vsi rejci že pripravljeni na to situacijo. Ne nazadnje, pred Slovenijo je bila ta bolezen odkrita že tudi na Hrvaškem in samo je bilo v bistvu samo še vprašanje časa, kdaj bomo tudi to bolezen identificirali v Sloveniji in zato so vsi rejci bolj ali manj pripravljeni in tudi vsa podjetja, ki sodelujejo s temi rejci. Zaenkrat računamo na to, da bodo biovarnostni ukrepi, ki so običajni ukrepi ob takšnih novih virusih, zadostovali in da bomo preprečili, prenos iz divjih živali na domače reje perutnine. Mislim, da so to vsa novinarska vprašanja. Hvala za vprašanja. Na tem mestu naj se zahvalim vsem sodelujočim in seveda vsem, ki so z velikim veseljem in entuzijazmom pomagali pri tako velikem projektu. V prvi vrsti bi se rad zahvalil celotni družini gospe Šegula, Zvezi kmečkih žena, skautom, brezdomcem, medgeneracijskim društvom, Srednji kmetijski šoli Grm Novo mesto, vrtcu Sonček in osnovni šoli Toneta Brejca iz Kamnika, ter seveda številnim drugim posameznikom, ki so vsak po svojih močeh pripomogli, da bo Vatikan leto za Božič žarel slovensko. In seveda ne smemo pozabiti na veleposlaništvo Republike Slovenije v Vatikanu in gospoda veleposlanika Jakoba Štumfa, ki vse skozi skrbi za nemoteno koordinacijo projekta med Slovenijo in Vatikanom. Mogoče za konec še ena informacija. Slovenija bo drugo leto ob koncu predsedovanja okrasila božično drevo v Strasbourgu. Okrasili pa jih bomo z okraski, ki bodo letos na božični smreki na trgu svetega Petra. Hvala in ostanite zdravi.